Spoštovani gospe in gospodje, zelo sem vesel, da smo uspeli pripraviti tako obsežno in pa številčno zastopan posvet, kar dejansko pred 20 leti ali pa v leto 2000, pa malo kasneje do 2005, sigurno ne bi bilo možno. V imenu Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije kot soorganizatorja današnjega posveta pozdravljam vse prisotne. Še posebej pa je pozdrav namenjen, seveda tudi temu, da je prvi ušel našemu ministru za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ministru Dejanu Židanu in pa seveda predsednici Zveze društev ekoloških kmetov Slovenije Marije Marinček in pa seveda vsem svetnikom državnega sveta in pa morda, če je prisotno tudi kakšen poslanec. Osnovno poslanstvo Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije je zastopanje interesov vseh lastnikov kmetijskih in gozdnih zemljišč. S tem skrbi za usklajen razvoj vseh njenih članov, ne glede na njihov velikost ali usmeritev. Naši člani so zelo uspešne, velike in intenzivne kmetije, ker nosilci in člani družin živijo samo od kmetijstva. Zelo veliko naših članov so srednje kmetije, kjer je eden izmed zakoncev zaposlen, drugi pa dela na kmetiji. Tem kmetijam predstavlja dohodek iz kmetije, pomemben vir prihodka, vendar pa ne spadajo v kategorijo malih, ne velikih kmetij. Imajo pa zelo slabe možnosti za pridobitev investicijskih sredstev za njihove kmetije. Člani pa so tudi majhne kmetije, večinoma samooskrbne, kjer sta večinoma oba zakonca zaposlena, kmetijstvo pa jim je bolj kot dopolnitev v delu, dodatnih prihodkih in pridelavi domače hrane. Vse tri kategorije kmetij imamo tudi na ekoloških kmetijah. Interesi članov KGZS so velikokrat zelo različni. Zato ima KGZS v svojih strukturah ugrajene mehanizme, ki različne pobude, njene predloge med seboj uskladijo do te mere, da predstavljajo interes slovenskih kmetov do predstavnikov oblasti. Zato ima KGZS tudi poseben strokovni odbor, ki razpravlja o problemih ekoloških kmetij in na ustrezne inštitucije pošlje predloga in vprašanja iz osebin ekološkega kmetovanja. Tako smo odprli problematiko kompostiranja na kmetijskih zemljiščih, na ekoloških in biodinamičnih kmetijah, podali pobudo za dodatni investicijski razpis namenjen ekološkim kmetom. Ministrstvu smo podali pobudo za vzpostavitev stalne strokovne delovne skupine sestavljene iz različnih deležnikov, ki bo skrbela za razvoj ekološkega kmetijstva ter implementacijo nove uredbe o ekološkem kmetovanju, ki je tik predstavljamo v EU. Ker je večina ekoloških kmetov na travnatem svetu, smo predlagali povišanje plačil za travinje, ki edino ne dosega 100% možnih plačil zapisanih pod programu razvoja podeželja. Zaradi potreb slovenskih kmetov po relevantnih in dostopnih informacijah v dobi digitalizacije smo ugotovili, da je katalog dovoljenih sredstev v knjižni obliki in za dopolnitvami na več mestih na spletu neprijazen do uporabnikov, zato smo predlagali MKVP, da preuči možnosti izboljšanja in sicer v obliki spletnega iskalnika na osnovi sistema preveritve skladnosti sestavin z EU uredbo. Kmetje bi tako po vzoru držav EU dobili orodje za vsak dejanje delov, ki bi pripomoglo k hitrejšemu razvoju ekološkega kmetovanja v Sloveniji. Odbor se bo prihodnje ukvarjal za razvoj ukrepov skupne kmetijske politike ter odzival na predloge nove skupne kmetijske politike po letu 2020 s področja sonaravnega in ekološkega kmetovanja in poskušal zaznati probleme, jih analizirati in pripraviti predloge za reševanje problemov, s katerimi se srečujejo ekološki in biodinamični kmetje. Kmetijsko-gozdarska zbornica svojim članom z področja ekološkega kmetovanja namenja prostor v glasilu Zelena dežela,
kjer vsake številki lahko zasledite strokovni prispevek ali reportažo z tega področja. Na svojih spletnih stranih objavljamo vse informacije z tega področja. Prav tako deluje spletni portal Kupimo domače, kjer svoje ekološke proizvode potrošnikom in javnim zavodom ponuja več kot 220 ekoloških kmetov. KBZS na področju promocije kmetijstva omogoča predstavitev kmetij med njimi tudi ekološki, naseljenih narava zdravja, mednarodnem obrtnem sejmu v Celju ter mednarodnem sejmu Agra v Gornji Radgoni. Odmevne nominacije in zmagovalci iz izboru inovativne mlade kmet ter se kmetije za vas so bile do sedaj odlična priložnost za promocijo ekološkega načina kmetovanja širši javnosti. Mesto Ljubljana in v druga slovenska mesta KGZS pri prireditvi podeželje v mestu nekajkrat na leto predstavi kmetije in njihove predelke te proizvode, med njimi tudi za ekološki kmetij. Ekološko kmetijstvo bi se lahko glede na naše naravne danosti, neokrnjeno naravo v Sloveniji in razširjenost tradicionalnega načina kmetovanja širom po Sloveniji bistveno hitreje razvijalo. Predvsem moramo spremeniti miselnost pri sebi in potrošnikih, da je to način kmetovanja dedkov in babic, ki vse delajo počasi na roke. Kmetje moramo vzeti te spremembe v načinu gospodarjenja na kmetiji o preusmeritvi v ekološko kmetovanje za svoje in sprejeti zahtevo po malo bolj obsežnejši administraciji. Ekološko kmetijstvo mora ob skrbi za naravne vire, kroženje stvari, zmanjševanju toplogrednih vplivov, ohraniti biodiverzitete, podtalnice in tekočih voda, uporabljati vsa trenutno znana tehnološka znanja za svojo pridelavo in dvig lastne produktivnosti. Slovenski potrošnik želi več slovenske ekološko pridelane hrane, to pa lahko zagotovimo bodi si s povečanjem površin, bodi si za izboljšano tehnologijo pridelave in skladiščenja. Zato je še kako potrebno vzpostaviti trajen in korekten dialog med vsemi deležniki na področju ekološkega kmetijstva. Danes bomo slišali, kakšno stanje imamo in kaj lahko sami naredimo za njegovo izboljšanje. Predvsem vidimo možnosti izboljšav v stalnem investicijskem ciklusu, povezovanju kmetov za nastop pri skupnem trženju in izboljšanju prenosa znanja. Pri izboljšanju prenosa znanja izpostavljamo potrebo kmetov po vsebinah pomembnih za ekološko kmetijstvo iz programov za posebno preizkušanje sort kmetijskih rastlin, širitve semenarstva ustreznih odpornih sort, seveda tudi in domačih, absolutno, postavitvijo rejskih ciljev selekcije živali, primernih za ekološko prirejo mleka in mesa, preizkušanje različnih tehnologij in postopkov v ekološkem kmetovanju, demonstracijska središča za opremo in mehanizacijo ter zelo pomembno dostopu do usposobljenih svetovalcev. Vsem vam želim uspešno delo, izmenjavo naših mnenj in izkušenj ter uporabi vseh trenutno znanih strokovnih izsledkov fakultet, raziskovalnih inštitucij in naših praktičnih izkušenj ter prenosu tega znanja na naše ekološke kmetije, predvsem pa še na tiste kmetije, ki se šele odločajo za ekološko kmetovanje ali pa so pri ustanovitvi. Vse v želji po čim boljšem in hitrejšem razvoju ekološkega kmetijstva v Sloveniji.